Pozdravljeni iz Ljubljanskega studija 136, to so vesti na vesti. Predsedniki socialnih demokratov Zaresa, Desusa in LDS-a so parafirali vsebinski del koalicijske pogodbe. Kadrovski del pa zaenkrat ostaja nedorečen. Izvršni odbor stranke upokojencev se je včeraj soglasno odločil, da kot mandatarja podpre Boruta Pahorja. Odprto pa ostaja vprašanje statusa Karla Erjavca v prihodnji vladni ekipi. Moram reči, da včeraj sem imel pogovor z Borutom Pahorjem in nekako v igri so zaenkrat tri ministrstva. To izvršni odbor šteje kot ustrezno ponudbo, katera bodo ta ministrstva in katera imena bomo predlagali na ta ministrstva, je pa zadeva še odprta. V igri naj bi bila tri ministrstva za delo, družino in socialne zadeve, za okolje in prostor in za lokalno samoupravo in regionalni razvoj. No, zdaj res lahko enkrat končno tih modela, ne? V Desusu naj bi zdaj vladala velika enotnost in zaupanje Erjavcu za nadaljevanje kadrovskih pogajanj. Kateri bodo ministri stranke Desus, to je pa seveda še vse odprto in na to vprašanje vam danes tudi ne bom mogel odgovoriti, tako kot tudi ne bom mogel odgovoriti, če bom kot predsednik stranke sodeloval v tej bodoči vladi. Tudi če me boste danes o tem spraševali, ne boste z moje strani dobili nobenega odgovora. Gospod Erjavec, ali ste se potem takem odrekli državno odgovorno resorje zase in ministrstvo za delo? Je torej v igri? Hvala za vaše vprašanja. Povedal sem, da danes potem ne bo odgovora. Ko sem, ja, sej, mislim, da ne boste, ker nam okre mojemu izgledu. Zagotovo ne, njegovem. Pahorja bodo v državnem zboru za mandatarja podprli tudi v konstruktivni slovenski ljudski stranki. Kot je povedal predsednik Bojan Šrot, gre tudi za državotvorno potezo. Obregnil pa se je ob zdaj že nekdanjo Desusovo zahtevo po državotvornem ministrstvu. Mislimo, da je čas za državotvorne stranke, ne pa za državotvorne resorje in smo pripričani, da se Sloveniji dela škoda s tem, da se praktično 14 dni ali pa še več ukvarjamo s tem, kakšen minister bo predsednik neke stranke, ne pa kakšni bodo ukrepi vlade, države za ublažitev posledic finančne in morebitne gospodarske krize. Model. Vladni urad za makroekonomske analize in razvoj ugotavlja, da se razmere v mednarodnem okolju in Sloveniji slabšajo hitreje, kot so sprva napovedovali. Direktor Boštjan Vasle je pojasnil, kakšne signale dobivajo strani gospodarstva. Podjetja že močno zaznavajo posledice finančne krize, močno zaznavajo umirjenje na medbančnem trgu, umirjenje posojilne aktivnosti bank in nekaterim podjetjem to že povzroča resne skrbiče, ne resne težave. V Zvezi svobodnih sindikatov pa opozarjajo na možne posledice v primeru prodaje Mercatorja strani pivovarne Laško. Dušan Semolič je takole orisal nastalo situacijo. Tega, kaj počenejo in kako počenejo, to vse diši po peskovniku, kako se igrajo otroci in nagajajo drug drugemu. In uničuje tisto, kar en naredi, drug uniči. Jaz bi to lahko rekel, ampak vem, da žal ni tako zaradi posledic teh igr, teh odločitev. Ne? In pri Mercatorju, sem trdo prepričan, smo trdo prepričani, da država mora odigrati svojo vlogo. Ne. Ni res in zdaj že je Evropa in svet spoznal, prosti trg ni univerzalno zdravilo za vse probleme. To pomeni, da država mora imeti aktivno vlogo pri reševanju katerih problemov. Ne. In ne pustiti gospode lastnika kapitala, da počno kar se mi zljubi. Računsko sodišče je revidiralo smotrnost procesov zadolževanja, načrtovanja, upravljanja in poročanja o javnem dolgu v obdobju od 2003 do 2006. Tomaš Vesel je povedal, da je vlada v tem obdobju znižala javnofinančni primanjkljaj, ni pa dosegla cilja o znižanju javnega dolga. Javni dolg, izračunan po nacionalni metodologiji, je na prebivalca Republike Slovenije v letu 2003 znašal 4709 evrov,
oziroma 12.097 evrov na delovno aktivnega prebivalca. Vendar se je ta zadolžitev v kratkem obdobju do konca leta 2006 povečala na 5.753 evrov na prebivalca Republike Slovenije oziroma kar na 13.883 evrov na delovno aktivnega prebivalca Republike Slovenije. Torej je javni dolg na prebivalca večji za 23,6%, na delovno aktivnega prebivalca pa se je ta v nominalnem znesku v nekaj letih povečal za 1700 evrov na torej vsakega prebivalca Republike Slovenije. In to vse to v, po našem mnenju, relativno kratkem časovnem obdobju. Le stari, jaz nobenemu nisem več dolžna, ne? Evo naprej. Urh Maček se je pred vikendom, ki ga bodo zaznamovala številna martinovanja, odpravil na policijsko postajo Moste. Edo Behič mu je pojasnil, kaj ponujajo v prostorih za iztreznitev. Da oseba, ko je pripeljana k nam, jo pač po ustaljeni proceduri varnostnega pregleda in preverjanja dokumentov, jo namestimo v celico, kjer dobijo pač vse, kar ostali dobijo, se pravi čisto posteljnino, tekočo vodo, pitno seveda, zagotovljeno ima osnovne pogoje, se pravi od temperature, ki je nekako bivalna, čas zagotovljena, in pa seveda stalno komunikacijo z našim dežurnim v primeru potrebe zdravstvene oskrbe ali kaj, kakšnekoli druge potrebe. Ne? Zdravje za Zasavje, komentar dneva, Boštjan Pihler. Zdravje za Zasavje, komentar dneva, Boštjan Pihler. Ta teden so bili javnosti predstavljeni izsledki še ene znanstvene študije o onesnaženosti zasavskega okolja ter o obolevnosti zasavčank in zasavčanov. Študij na to temo je bilo v preteklosti v Zasavju narejenih že kar nekaj. Vendar pa ta zagotovo odstopa po svoji celovitosti, za kar gre posebna pohvala izvajalcema študije, Zavodu za zdravstveno varstvo Ljubljana in Ministrstvu za zdravje. In kaj je študija, ki se je izvajala pod sloganom Zdravje za Zasavje, ugotovila? Še enkrat to, da je voda mokra in ogen vroč. Bodimo konkretnejši. Znova je ugotovljeno, da prebivalci Zasavja dihamo najbolj onesnažen zrak v Sloveniji. Tako javni podatki kažejo, da je na primer ob enih ponoči zrak v Trboljah pogosto nekajkrat bolj onesnažen s prašnimi delci, kot zrak v času prometnih konic v središču Ljubljane. Zasavska mesta so tista, ki se le vodijo po številu dni v letu, ko je zrak prekomerno onesnažen s prašnimi delci. Na prašne delce pa so vezane rakotvorne težke kovine in organske spojine. In študija je seveda ugotovila, da je na splošno pri prebivalcih Zasavja večje tveganje, da bodo zboleli za katerokoli obliko raka, kot je to tveganje pri prebivalcih celotne Slovenije. Tako pri ženskah kot pri moških v Zasavju je v primerjavi s Slovenijo značilno večje tveganje pljučnega raka. Znotraj Zasavja pa je ugotovljeno, da imajo prebivalci, ki žive v bližini Lafarge cementa, termoelektrarne Trbovlje, ter steklarne in tovarne kemičnih izdelkov v Hrastniku, značilno večje tveganje, da bodo zboleli za rakom kot preostalo prebivalstvo Zasavja. Tudi pri otrokih, ki žive na močneje onesnaženih območjih Zasavja, so kronične bolezni dihal 2,5-krat pogostejše kot pri otrokih, ki žive na malo onesnaženih območjih te regije. Tako splošna umrljivost kot tudi umrljivost do 65. leta starosti sta v Zasavju bistveno višja od slovenskega povprečja. In to je le nekaj krutih dejstev o Zasavju in življenju v njem. Zato ni čudno, da so po predstavitvi študije nekateri zdravniki glasno poudarjali, da bo sedaj zelo pomembno, kdo bo novi minister za okolje in prostor. Vsekakor bi končno to moral biti nekdo, ki se bo pripravljen upreti okoljsko brezbrižnemu kapitalu industrijskih gigantov. Pa čeprav ima slednji tudi velik političen vpliv. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kultura. V sredo zvečer so svoj glas za Darfur prispevali tudi Vlado Kreslin, Terafolk, Pero Lovšin, Tomaš Pengov in Kris Ekman in mnogi drugi. Sodelovali so na humanitarnem koncertu Žur za Darfur, s katerim Tomo Križnar z ekipo še naprej opozarja na razmere v Darfurju. Upajmo, da bodo sredstva prišla tam, kot se jih najbolj potrebuje. Ne? Par sto ljudi v Darfurju začutili, da tudi nek sred Evrope mislijo na njih, pa da, mislim, da to zmeri pomaga. Kamenček tega
tem, da sem tu dal kamenček dobre volje, zato me sad ginekolog narima. Še vreme. Frizer svetuje, uporabite dežnik. Iz ljubljanskega studija 136, to so bile vesti na vesti. Pa nasvidenje. To je tako sladno.